Težko je narediti z teoretičnim znanjem, ko ga pridobiš, ali pa akademskim znanjem glasbe, težko narediti preprosto melodijo. Uspeh skladbe je, če že enemu načeloma v narekovajih polepša dan, ali pa mu se utrne v spomin zaradi neke melodije, dela, besedila, kakorkoli. Večini ljudi pade skoraj ne peta prva na podlago. Ker pa če zdaj pomislimo, v bistvu potem, če prvo peta preleti, bremzam, podira se rekord v največjem številu harmonikašov na enem mestu, ki ga pa trenutno držijo, ne boste verjeli, Kitajci. Evo, imamo ga, Guinnessov rekorder. Guinnessov rekorder uradno še nisem. Če bom šel to delati, da bo to nekako verificirano in normalno, da je ta verificirana misel svetovnega rekorda, poskusa, podviga se povezvalo tudi z Guinnessovo knjigo rekordov. Veliko ljudi me vpraša, že, ampak to je pa noro, koliko si mogel pa zaslužiti z Guinnessovim rekordom. Točno minus 1800 evrov. Na koncu se mi ni zdel težko. Hej, če ti je podcast všeč, se naroči na kanal, stisni like in pusti komentar. S tem pokažeš podporo nama in ekipi ter poskrbiš, da podcast doseže več ljudi. Če bi rad naredil korak še več, pa lahko obiščeš najno spletno stran in nama podariš kavo. Hvala, se vidimo. Mi smo bili, pa zdaj ne vem, po moje trikrat, štirikrat smo bili v bistvu na trgu in to je bilo zmeraj fenomenalno. Mislim, ali bilo za novo leto smo bili ali pa za martinovanje tukaj na trgu Leona Štukla. Mene je bilo zmeraj tako dobro. To je ena druga energija. Res. Za Mariborčane se mi zdi, da je res novo leto. To je res. Kako pa imate vi tempo igranja z Gade? Govoriš tempo, koliko si nastopov vzamemo in tako naprej. Ja. Načeloma je tako, pri nas, ker smo trio, in v bistvu bolj kot ne, tudi glavni vokal prevzame kitarist, ne moramo ravno kondicijsko toliko reči, oziroma kondicijsko lahko rečemo, da bi več dni zapored igrali, ampak da bi pa glas, govorimo, je le od 6 ur igranja, lahko po tistih dnevnih, potem si ravno tretji dan nisi tako svež z glasom, kot pa 2 dni prej. Tako da naredimo, porazdelimo, da če imamo kakšen časovno opredelitev za kakšen nastop manj kot 6 ur, da pol pokombiniramo. Drugače pa veselica zihar pride na enkrat na vikend. Pa se to navadiš ali si še vedno polutrujen čez vikend? Navadiš se, je pa vožnja čez dalje teže. Saj govorim zdaj meni osebno. Jaz že tako nisem bil neki dober, bomo rekli temu, nočni voznik. Meni, ko se enkrat ostal ta adrenalin iz odra, ko potem pospraviš vso mašinerijo in greš v avto in kar naenkrat iz džumbusa nastane samo jaz pa zvok motorja in mene to še ta frekvenca motorja že dodatno uspava tudi po dnev. In pol imam kar malo več postankov od, bomo rekli, bencinskih črpalk, počivališč. Ta pot traja dlje domov. Ponavadi trajala zaradi tega, ker smo še žurali naprej, zdaj pa ker v avto težko zdržim. Tako da meni sam zgolj zaradi tega. Drugače pa kondicijsko se pa navadi. To se navadi kot nekdo, ki hodi v nočno izmeno, se tudi navadi te nočne izmene, ker pač nekako bioritem usvojiš. Ja, veš, če sem hodil začetan že, da bi mi malo povedal, kako to, da si pristal v narodno-zabavni glasbi oziroma zabavni glasbi. Dobro vprašanje. Sej načeloma, mogoče skoraj za vsakega muzikanta, bolj kot ne drži to, da ali je bila, to govorimo, družinska neka tradicija, ali je bilo to normalno okolje, ki te je prevedlo do tega, da te začne zanimati nek tip glasbe, v mojem primeru narodno-zabavna, in to je bilo ravno pri nas doma. Oče je bil ljudski glasbenik. Poslušal se je vedno domačo glasbo oziroma zabavno glasbo. Tako da v bistvu na koncu me je prijela harmonika, to sem poslušal, jaz sem se za njo zagrel, šla mi je in vse ostalo je pa zgodovina oziroma čas, ki smo že preleteli da smo prišli do tega, da sem šel še v ansambelsko igranje in to je to.
Pa kaj si končal, kako glasbeno šolo, ali kako se je začela tvoja glasbena pot? Tudi zanimivo vprašanje. Nič od tega nimam, kar se tiče glasbenega znanja v smeri teorije glasbene šole. Namreč bil sem v glasbeno šolo že sprejet za klavirsko harmoniko, ampak sem se na koncu odločil, takrat še ni bilo nobenih oddelkov za diatonično harmoniko. In smo imeli, po večini smo se, tisti, ki smo želeli igrati diatonično harmoniko, obrnili na kakšne učitelje privat diatoničnih harmonik, to so bili ponavadi harmonikari znanih ansamblov. No, jaz sem se takrat v bistvu pričel učiti pri Robiju Stoparju, on je bil vodja ansambl Stopar, in se odločil jaz in tudi starši načeloma, da ravno tega tempa privat poučevanja oziroma privat učenja, pa potem glasbene šole ne bi to toliko skupaj šlo z vožnjo in s časom. Mal mi je žal tega, ker normalno ne morem jaz pri nekem ustvarjanju novih melodij, da bi želel za nek aranžma, kakorkoli, ali sodelovanje z drugimi glasbeniki, načeloma prinesti list papirja pa reči tole zaigraj, tebe rabim, da zaigraš to, tebe rabim, da odpoješ ta del in tako naprej. Ne. Zdaj se da znajdeti na več načinov, zdaj bolj ko ne odigram tisto, kar želim, da drug odigra ali pa prispeva k neki novi ustvarjeni melodiji. Vse po posluhu, v bistvu. Večinoma vse po posluhu, na drugačen način v bistvu. To je tudi talent, jaz mislim, da lahko po posluhu igraš. Pravi, da je tako, ne? V prvi vrsti normalno, se rabiš za vsak inštrument, rabiš posluh, zdaj seveda se tudi loči ta stopnja posluha. Poznamo fenomene tudi v narodno-zabavni glasbi s 100% posluhom, ki v bistvu zadane in pove, kateri ton je odigran in tako naprej. Žal, jaz nisem toliko močen na tem področju. Se mi zdi, da se bolj osredotočam na nek ustvarjalen proces, to je, govorimo nove melodije, ki večinoma mogoče tudi zvenijo včasih še celo preveč preproste, ampak z glasbeniki, ki se pogovarjamo, predvsem z legendami glasbe, narodno-zabavne glasbe, je tudi zanimivo, da se vsi strinjamo v tem, da težko je narediti z teoretičnim znanjem, ko ga pridobiš, ali pa akademskim znanjem glasbe, težko narediti preprosto melodijo. Govorim v smislu, ko ti enkrat spoznaš celo vrsto harmonij, celo vrsto skorda ne akordov, prijemov in tako naprej. Jaz v bistvu živim v nekem kalupu preprostih, bomo rekli, harmonij in tako dalje. In v bistvu ne znam niti, da bi ustvaril neko zahtevno ali pa zelo dolgo ali pa, dajmo reči, zakomplicirano, če se lahko tako izrazim, skladbo, lahko pa ustvarim zelo neko preprosto melodijo. In ravno tako, kaj je meni lažje ustvariti preprosto melodijo, je mogoče nekomu, ki ima to znanje o harmonijah in tako, ta preprostost toliko daljena oziroma mu je nesmiselna, ker je bolj razširjen v glasbi, v teoriji kot jaz sam. Sicer ne velja to za vse, ampak govorim v tem smislu, več kot veš, težje ti v to stvariti potem neko preprosto stvar, ne? V tem smislu. Kako pa vi ustvarjate zgodaj, ali pa še prej, kako ste sploh skupaj prišli? To je zanimiva zgodba, pa hkrati zelo preprosta. Namreč mi smo eden redkih ansamblov, zasedb, ki je začela ustvarjati čist na preprost način. Jaz poznam tebe, kjer igraš kitaro, poznam tudi tebe iz drugega razreda, ki igraš bas kitaro, a bi mi en dan skupaj zaigrali. In v bistvu je bilo to mladostniško pametovanje en drugmu, kako bi mogli zveneti, nabava,
zvočnika, za katerega smo mislili, da smo osvojili svetovne odre, pa je ti zvočnik komaj kaj vendal, ampak to je bilo tako veselje, da nismo mogli ne prehvaliti zvočnika, ne zvoka, to je bilo noro. Potem vaje. V tistem času predvsem se spomnim ansamblov. Modrijani so pri naših začetkih so v bistvu recimo naprimer Modrijani bili že festivalsko zelo uspešni, takrat se je veliko delal na festivalskem udejstvovanju, da si šel ti najprej predstaviti svojo novo skladbo na nek festival narodno-zabavne glasbe, govorimo o te večji Ptuj, Števarjan in tako dalje, Graška gora. In v bistvu, ko si se enkrat predstavil na festivalu, so te v bistvu tudi bolj radi povzeli, ok, tukaj pa so zdaj neka zasedba, na katere bomo malo bolj pozorni, mogoče se bojo predstavili še v kakšni radijski vdaji in tako naprej. Zdaj, ko to govorim, se počutim res starega, ker to ni bilo spet toliko časa nazaj, ampak ja, zdaj je to popoln drug princip, bomo rekli, oglaševanja svoje glasbe ali pa promocije svoje glasbe, da ne bom zašel. In v bistvu v tistem času se res spomnim, to so bili ansambl Pogum, potem Modrijani, Mladi Dolenci, Navihanke in tako dalje, bendi, ki so že festivalsko bili zelo močno udejstvovani. Mi smo pa takrat šele začeli bolj kot ne igrati skupaj, kaj šele ustvarjati. To se mogoče kakšno leto, dve potem. Spomnim pa se, da so vsak od njih imeli nekega mentorja, ali je bil to Brane Klaužer in tako dalje, predvsem za štajerski del večinoma Brane Klaužer, kar se tiče glasbe, potem so sodelovali z tekstopisci od Jožeta Galiča, Bernard Miklavc in tako naprej. In to je bilo pri njih neko kolo, ki je poganjalo vse skupaj. Ne? Mi pa v bistvu se nekako niti nismo imeli poznanstev z kakršnim koli muzikantom, ki bi nam mogoče predal znanje, pa malo hitreje nas pripeljal do rešitev, če lahko temu tako rečemo, rešitev kot so fantje, tukaj je preveč kitare, fantje, tukaj je potrebna spremljava na harmoniki, tukaj se troglasno zapoje, dvoglasno in tako dalje, od aranžmaja do poteka skladbe, do igranja, načina petja in tako dalje. V bistvu smo to vse odkrivali sami, drugmu pometovali in sem vesel za to, da smo na koncu pometovali drugmu. Zakaj to tako dolgo časa govorimo o vsem tem ustvarjanju? Zaradi tega, ker na koncu pod črto bi rad povedal, da je mogoče ravno to ustvarjal naš zvok, ki ga načeloma prepoznajo poslušalci, da je to zvok oziroma vokali Gadov. Da ni, bomo rekli, zvok enega izmed sestavov ansamblov, ampak da si ustvarjaš nek svoj melos. Ne želim s tem reči, da so ostali vsi imeli, se pravi, vse enak melos, ampak nekako se pri nas pol ustvarjali, da smo vsi trije začeli tudi ustvarjati glasbo in znotraj Gadov so obstajali tudi trije melosi. Prepoznajo ljudje, kdaj jaz skladbo naredim, kdaj jo naredi kitarist, kdaj jo naredi basist. Vsak ima svoj nek stil, pristop in tako naprej. In je to tudi spet ena taka dodana vrednost, da v bistvu na koncu pa še pri osnovni ideji doda vsak od nas neko svojstveno zadevo, kako odigrati svoj inštrument, na kakšen način ga odigraš. In v bistvu se potem na koncu rodi, če lahko temu rečemo, gadovski komad. Res, da je trajalo dlje, da smo prišli tudi sami do festivalskih udejstvovanj, festivalov, marsikaj smo mogli popraviti, marsikaj smo mogli tudi požreti en pri drugmu, da ni trpel ravno ego, ne. Pri vsaki ekipi, naj bo to glasba, naj bo to šport, je problem tudi ego. Če imaš težave s tem, da težko sprejemaš kritiko, da težko postavljaš kdaj tudi druge pred sabo ali pa za voljo skupine narediš
nekaj, kar ti ni mogoče tudi pogodu, potem je definitivno kar veliko preprek, da neka skupina, ekipa uspe. In moram reči, da v vsem tem času smo gadi kar skupaj držali in tudi če je prišlo do kakšnih nesoglasij, smo jih rešili. In če bi še enkrat izbiral, da bi nekdo rekel, a bi ti želel imeti nekega mentorja, da bi vse lažje prišel do tega, kar ste zdaj, bi po vsej verjetnosti negiral in zbral še enkrat to pot. Zaradi tega, ker mislim, da vse se zgodi v življenju z razlogom in tudi z razlogom se je zgodilo, da smo mi šli na tak način ustvarjati in na tak način se dobili skupaj, kot smo v bistvu zdaj. Lepo. Pa recimo tudi, ko ste rekli, da vsak je recimo svojo skladbo napisal, verjetno tako tudi doseže širšo publiko, ker recimo vsak posameznik nekaj opazi razliko, kot ste rekli, pa tudi ceni definitivno drugačnost. Vse je tudi zanimivo. Na vseh nastopih bo nekdo prišel in rekel, jaz bi to skladbo imel, tam mi nekaj pomeni, drugo skladbo, ampak mogoče včasih od vseh treh ravno 3 različni tipi ljudi, ki mu je všeč. Me prav zanima, normalno bi mogoče prišel rek prav 100 ljudi, 100 čudi, seveda, in tudi pri glasbi je tako. Mogoče kdaj za kakšno skladbo, ki smo jo izdali tudi, da ne bom lagal, tudi zaradi tega, da smo v bistvu jo imeli, pa ne polagali ravno neke hudih adutov na njo, pa še vseeno pride nekdo in ti pove, mene pa ta skladba všeč, zbile so zgodbe, jaz sem s to skladbo zaprosil svojo zdajšnjo ženo in zgodbe, meni pa to pomeni, ker je ob tistem trenutku bila neka življenjska izkušnja. V bistvu misliš, da je nihče ni poslušal tiste skladbe, pa dajmo tako reči, da se ne bo preveč klišejsko slišal, ampak uspeh skladbe je, če že enemu načeloma v narekovajih polepša dan ali pa mu se utrne v spomin zaradi neke melodije, dela, besedila, kakorkoli. To sem že enkrat slišal pri enem glasbeniku, s katerim sem se pogovarjal, sicer so taki mlajši band, pa sem vprašal, ker sem enkrat videl, da ljudje niso sodelovali, niso hteli, publika ni htela sodelovati. Pa sem vprašal, kako se spopadajo s tem, ker to tebi kot pevcu ziher, pa pade mut. In je rekla, že če vidim samo enega človeka, da uživa, ker en pa je, recimo, vajbo. Že to me dvigne in me napolni s energijo, tako da ni problema. Mislim, lagal bi, če bi rekel, da te ne zmede ali pa da ti postavlja vprašanje med potem izvajanjem, kaj je zdaj, kako je možno, ne vem, prejšnji teden odigraš masi ljudi, 3000, 5000 ljudem, ki žurajo, ki uživajo, prideš na neko, mogoče te tudi naročnik lahko, tudi zgodilo se je, da je naročnik te oboževal, imel rad tvojo glasbo, je imel povabljene, ki mogoče to vrstno glasbo niso sprejeli ali pa so poslušali drugo glasbo. Enostavno odigraš, ker si tudi del tega je, ne bi bilo profesionalno, da bi jaz rekel, poslušajte, tamle vidim, da en plesni par pleše, to je brez veze, kaj bomo tukaj delali. In pride potem ta filozofija v upoštev, da v bistvu smo dobri očitno za tisti par. Kar je dovolj velik razlog, da boš igral naprej. Del tega je tudi profesionalen pristop do glasbe. Načeloma tudi vsak obrtnik, če je naročen, bo delo opravil. Tako, če gledamo iz strani obrtnika, bi lahko tudi nekateri rekli, da smo, se mora delo tudi profesionalno izpeljati ali s 10.000 ljudmi ali pa z 2 paroma. Pa se je kje zgodilo tako, da ste bili res presenečeni od energije publike, ki vam je dala? Še do zdaj, po vseh letih igranja, ne morem naprej napovedati, so se zgodili
dogodki, kjer sem mislil, jo tukaj nobenega prvič ne bo. Ja. Ali smo v toliko oddaljenih krajih bili. Tukaj prvič nobenega ne bo. Kaj je to? Niti odr ni pripravljen, niti plesišče ni pripravljeno. Kje bojo ljudje pili, kje bojo jedli, z vsemi vprašanji se obadaš. Na koncu je bilo to največja žurka v zadnjem letu, 2 let. Se je zgodilo tako, lahko pa da je bilo, tudi kontra je že bilo, pa ne vem, kazalo sonce, vse v redu, organizacija do potankosti urejena, vse, naenkrat slabo vreme, skoraj nikogar ni bilo tam. Vse sorte se zgodi, tudi prideš že na, zdaj govorim bolj iz svojega vidika, bi fanta mogla to posebej povedati, ampak se je tudi zgodilo, da sem, ne vem, nimaš dober dan, prideš na igranje slabe volje, načeloma slabe volje do te variante, ne da bom to slabo voljo prenašal na druge, ampak dajmo reči, da nisem bil razpoložen. Tako, ampak v trenutku primaš harmoniko, en od spodaj zauriska, meni je to všeč, meni je tudi všeč in kar naenkrat dobiš energijo. To se je sploh, recimo, to so občutki, ki se jih ne da opisati. Niti sam recimo nisem pričakoval za projekt maratona, isto pri teku. Nikoli ne bi rekel, mene je skrbelo, ali bom lahko zdržal. V bistvu me pa na koncu skrbel, ali sem vsazga ob progi pozdravil ali ne, ker je bila to taka podpora, pa toliko so uživali v muski, da ti enostavno prvič mi je čas minil, drugič nisem bil utrujen in je tako ob na tem navdušenem oboje stranskem naenkrat postane in čas relativen in veselje kar naenkrat večje, ki se prelevi skoraj da ne v adrenalin. Lahko že kar začnemo. Ker smo z maratoniko ravno sem jo omenil. Ja, to je zdaj, poraja se 1001 vprašanje in prvo po vsej verjetnosti je bilo vedno tisto, ko sem ta projekt predstavil oziroma javno oznanil, je bilo zmeraj vprašanje, ali pa dajmo reči vsako to drugo vprašanje, zakaj bi šel teč s harmoniko. Mogoče vprašanje tudi, na katerega si takrat nisem tudi sam znal odgovoriti. Definitivno v prvi vrsti zaradi osebnega cilja, ki si jih rad postavljam, ali bodi si šport, glasba, življenje nasploh. In to se je porodila ideja v Pragi, letos maja, kjer sem šel tudi teč maraton in tam nekje na 33 km, vem, da mi malo v glavi šinil. Kaj če bi jaz naslednji maraton odtekel s harmoniko in cela pot domov je normalno mi razbijala glava, torej kako, na kakšen način, kateri naslednji maraton in skrajšana zgodba, naslednji maraton kot za nalašč je bil Ljubljana, na katerega v bistvu sem čakal že 3 leta, ampak ta čakal je malo v narekovajih, ker sem se tudi 3-krat že prijavil, in 2-krat nisem šel, ker sem bil len, ker se nisem dosti pripravil. Enkrat pa zaradi tega, ker sem imel neke bolečine v kolenu. Očitno je mogel biti temu tako, da je bil letos Ljubljanski maraton moj prvi, sploh slovenski maraton. Namreč do zdaj sem večinoma na maratone šel oziroma sem šel v tujino. Tako da Ljubljana, slovenska glasba, slovenski navijači, slovenski inštrument. Mislim, da smo tukaj zavzeli eno tak nabor, da bolj slovensko tukaj ne bi šlo. In vsa ta pot je potem šla do imena maratonika, seveda kaj pa drugega bo kot harmonika. In načeloma jaz ob vsem tem iskanju, poizvedovanju, namreč težil me je tudi, ali je že kdo to naredil, ali je to zdaj ali bom to eden izmed, ali bom to prvi, ali bom to drugi, ali bom to tretji. In v bistvu vse do danes, zdaj tudi v
prejšnjem tednu, 2 tedna nazaj, 3 tedne, koliko je bilo, se sploh mi čas leti, sploh ne vem, sem objavil tudi del, bomo rekli, en krajši dokumentaren filmček, to je, govorimo res krajši, 9-minuten, ki nekako povzame od zasnove do štarta, od štarta do cilja. Tudi zaradi tega, da se še mal to gre nekako javno v svet, če se bo kdo javil, da pa je že to naredil, ampak pri vsem researchu, vse, kar smo naredili, je to tudi prvi bil poskus, da je bil uspešen, bomo temu rekli, ker obstaja in tudi video, mislim, da Francoza, Belgica, vedno pozabim, ki je nekako napovedoval, ampak nikjer ni potem bilo zapisano, ali je to naredil ali ni naredil. Ampak potem je bil še del te zgodbe, ki sem želel, da pač, če bom šel to delati, da bo to nekako verificirano in normalno, da je ta verificirana misel svetovnega rekorda, poskusa, podviga se povezvalo tudi z Guinnessovo knjigo rekordov, ne, ki jo vsi poznamo. Malo sem imel mučenja z birokracijo, namreč to je bil opis novega rekorda, ne da bi se jaz recimo že na nek rekord obstoječi prijavil kot morebitni bodoči rekorder, naslednik, breaker, record breaker, ampak to je bil v bistvu prav nov rekord, s katerim sem imel, tako kot sem omenil, malo več dela z birokracijo. Ampak to se je vse kar hitro potem sprovedlo, ko sem imel jaz nekakšno potrditev strani Guinnessa, sem se odločil, da bom potem to javno tudi naznanil. Naznanil sem to na vrhu Triglava, kamor sem šel tudi v bistvu s harmoniko. Ja, tudi se mi zdela taka dobra povezava. Tudi prvič na Triglavu. Na Triglavu sem bil v življenju, tako da sem rekel, moram to jaz nekako narediti neko najavo iz najvišjega podviga s harmonika, da najavljam najhitrejši podvig s harmoniko. No in v bistvu kar veliko je bilo še vseeno, tista prva misel, ok, harmoniko si bom vrgel na rame in bom šel to odlaufati. No, iz tega je kar nastalo malo bolj zakomplicirano stanje, trening in tako naprej. In legal bi, če bi rekel, da je bilo to samo nataknjena harmonika, malo bolj zapeta, in trening. Bilo je kar še nekaj sprememb za upetjem harmonike, da je čim manj poskakovala. Bili so treningi krajši, daljši, malo obupa že tudi vmes. Namreč odločil sem se, da bom najprej kombiniral tek, samo da bom imel harmoniko gor, da jo ne bom igral. In se spomnim, en trenutek je bil, ko sem šel en dan odteč 20 km s harmoniko, in sem bil na robu zmogljivosti, kaj je zdaj to, ni mi bilo jasno, kako je to mogoče. To mene čaka še polovica poti na maratonu, kaj je zdaj to. In sem potem začel tudi sam pri sebi vse te trening plane analizirati, namreč vzel sem si tudi prevelik tempo teka s harmoniko, prilagodil ta tempo, prilagodil način, kako bom spremljal od srčnega utripa, da bom vedel, kje pretiravam, kje ne pretiravam. Da je bilo res vsak korak premišljen, tudi zaradi tehnike, ki se je mogla na harmoniki v bistvu namestiti kamera, s katero se je potem dokazovalo v Guinnessovi knjigi rekordov. In resnično sem šel, to pa moram nekako, ne da bo ravno samo pohvala, ampak trdno sem bil prepričan, da je edina skrb na tem maratonu moj tek. In to sem tudi hotel, da bo edina skrb, ne da se bom jaz ubadal s tem, ali bo kamera zdržala, ali imam backup, ali ga nimam, kako moram zdaj teči, da bom uspel. In to je bilo skozi treninge, vse lepo preračunano. Moram imeti za 4:27, sem jaz napovedoval, da bom maraton pretekal, ker sem vedel na treningu, tak pace bom imel, 6 minut pa 20 sekund, približno govorimo, da ga bom poprečno vzdrževal. Vedel sem, kakšen moram imeti srčni utrip, glede na to, da bom zdržal tudi preko
tistega 30-35 km, ko ponavadi nastane nek maratonski, tako imenovani zid. No, in na koncu se je vsa računica izplačala in vse priprave izplačala, namreč čas je bil 4 ure 26 minut pa 23 sekund. Tako da za tistih 37 sekund sem se zmotil, ker sem se zmotil, da sem se dobro zmotil, da je bilo prej. In, pa si odigral do konca? Odigral sem do konca, oziroma se držal vseh teh smernic. Tukaj sem imel na levi strani tudi spisanih, preračunanih, načeloma 80 komadov, bi mogli, je šlo čez, 20 sem si jih za vsak slučaj naredil za rezervo, če bi karkoli, kakšnega preskočil, pozabil se, karkoli. Moram pa povedati, še mogoče tudi javno, sploh nisem toliko tega razlagal, ampak more biti to, nisem želel tudi toliko obešati na veliki zvon, ravno zaradi tega, ker ne vem, ali bo vse skupaj potrjeno ali ne. Namreč rekord, ki ga trenutno jaz držim, je, po domače povedano, oziroma slovenski prevod, najhitrejši pretečeni maraton s harmoniko. To ne pomeni, da je pogoj, da igraš na njo, ampak jo imaš. Jaz sem vseeno zaradi svoje želje upošteval pravila, kot so bile pravila za najdaljše igranje na harmoniko, ki so ga pri nas postavljali Zoran Zorko, Anže Krevh, Robert Gotar v tem letu, ki ga bo poskušal še drugo leto še enkrat. In tam je pravilo, da med skladbami lahko mine 30 sekund, na 1 uro ti pripada 5 minut neigranja, katerih teh 5 minut lahko, če jih izkoristiš, ne vem, samo 2, lahko za naslednjo uro, v tem primeru, 3 minute dodaš tem 5 minutam, da imaš potem 8 minut. Jaz sem se vsega tega držal. Držal sem se tudi pravila, da na 4 ure lahko šele ponavljaš repertoar. In igral po tem principu. Zakaj? Zaradi tega, ker sem v bistvu še pri Guinnessu velja ena zelo zanimiva zadeva, namreč oni imajo ob vlogi, zato sem prej začel govoriti o zakomplicirani oddaji vlog. Jaz sem že od začetku dal, se pravi, najhitrejši pretečeni maraton s tem, da vmes ves čas igram na harmoniko. So mi ga 2-krat zavrnili zaradi v bistvu tega, da oni ne bojo 2 pogojev preverjali, kot čas, ki bi bil najhitrejši, pa pogoj, da igraš. So mi spustili edin tega potrdili, da je lahko najhitrejši pretečeni maraton s harmoniko. Okay. Sem pa dal vmes tudi vlogo, ki pa še čakam, ali bo sprejeta. Ta vloga pa je najdaljša dolžina pretečena, tako da igraš ves čas harmoniko. Torej, tam bi bil rekord, da je to 42 km, tukaj pa najhitrejši čas. Ampak tega nisem oznanil na veliko, da bi zdaj se potegoval za 2 naslova, zaradi tega, ker enega sem imel potrjenega že pred Ljubljanskim maratonom, pred 19. oktobrom, tega pa še čakam, ker Guinnessova knjiga rekordov ima v bistvu pogoj, da lahko oddaš vlogo, kakršnokoli, ki jo ti želiš načeloma podirati, s tem, da oni imajo čas za odgovor, za sprejetje vloge 2 meseca. Ja, in jaz toliko prej, ker sem imel toliko zavrnitev prej, je edina ta verzija šla skozi, nisem mogel še probavati toliko drugih verzij. Ker imaš pa drugo varianto, in s tem sem pač jaz tudi naučil, ampak s tem, da bolj ko ne, veliko ljudi me vpraša, že, ampak to je pa noro, koliko si mogel pa zaslužiti s Guinnessovim rekordom. In vedno povem točno minus 1800 evrov. Ker sem 2-krat bil zavrnen zaradi tega, ker če pa želiš, da ti v 5 dneh odgovorijo, pa stane ta vloga 900 evrov. Kaj si? V bistvu, jaz sem želel imeti čim prej odgovor, ker se je Ljubljanski maraton bližal, ne bi pa jaz javno mogel govoriti. Potegujem se tudi za Guinnessov rekord, v bistvu pa nisem imel vloge sprejete. Zato pa ta drugo varianto v igranju,
sem pa rekel, ok, če bo po sreči, da mi vlogo odobrijo, bom še enkrat poslal vso dokazilo, s katerim sem igral po teh pravilih in to je to. Je pa res, da se pač tudi vidi, imam jaz 4-urni oziroma 26-urni posnetek od štarta do cilja, kjer se vidi, da sem ves čas igral, vse je dokazljivo, ki bo tudi šel na YouTube, da pač, če ni ravno Guinnessova, pa vseeno lahko dokazujem, da sem bil prvi, ki je to naredil. Namreč je pa tako, veliko mi jih je vprašali potem, Anže, ampak čakaj, če imaš ti rekord, da samo nosiš harmoniko, to je, mislim, to nekdo zdaj bo, ti si igral, ampak nekdo bo pa šel sam nositi harmoniko in ti bo podaril rekord. Malo se nasmehnem ob tej izjavi samo zaradi tega, ker v bistvu mu bo to zelo težje. Jaz sem tistemu človeku, ki se bo tega lotil, bo prišel do tega spoznanja kot jaz sam. Najprej sem jaz šel teč s tem, da se pravi, sem imel samo levo roko za pasom na levem delu harmonike, desno roko, ki sem imel malo bolj prosto, da nisem igral. Ker še vse na tem levem delu moraš imeti roko noter, zaradi tega, ker drugače bi ti harmonika upletala zaradi meha. Ne? Ampak, ko imaš ti roko noter, te začne po 10 km mravlinčati in je to groza. Če pa ti igraš cel čas, se ti pa leva roka premika. Ne? In ker se ti leva roka premika, imaš prekrvavitev potrebno tako, kot je, in v bistvu na koncu prideš do tega, da je lažje teč, če igraš zraven. Tako da je pa res, da tiska se bo lotil tega podiranja, bom definitivno naslednji maraton, ko bo po temu podvigu, grem jaz še enkrat. Tukaj se ne dam. Tako da tisti, ki mislite ne iti, ker tako vam bo vzel spet. Po vsej verjetnosti res edino, če ne bom dobil, se bojim v hecu, rečeno, naš zelo dober in odličen tekač, Primož Kobe. Mislim, da ima on tudi celo, mislim, da ima slovenski rekord maratona v Ljubljani. Izvrsten tekač, govorimo med elito je to, govorimo o času od 2 ur, mislim, da ima on rekord 2 ure, 7, 8, govorim, to je, pa najbrž sem še kaj upal, da mu nisem krivico naredil, da je manj celo. Izvrsten tekač in se, v bistvu smo malo po medmrežju se potem povezali, ker smo imeli skupaj novinarsko konferenco. In je tako dobro napisal, je rekel, veš, napisal je v sporočilo, se jaz pa tudi igram harmoniko. Ok, in se kar malo zastrigel, sem rekel, tega ne govoriti okrog, da te ne bo kdo prepričal, da bo šel ti slučajno ta rekord kdaj podirati, ker potem pa tam bo pa res potrebna priprava. Glede na to, da ima on 2 ure blizu, se pravi okrog 2 ur, rekord, jaz pa brez harmonike trenutno na 3,27 bom imel še kar veliko zadelati. Ampak mislim, da bo on odigral bolj na cilju. Zanima me še, če harmonika se kar razlikuje od tistih... Žal ne. Isto težko je. Zakaj sem rekel žal ja? Reči, kaj je karbonska? Ja. Odlično vprašanje, drugače zaradi tega, ker prvič, ko sem poklical Petra, moram jaz povedati, da že več kot skoraj da ne 20 let igram na harmonike Pečjak. Z Jožetom on je doživel eno rahlo zdravstveno težavo in je tudi razumel, da ravno ne bom mogel imeti jaz veliko, niti on časa zame, niti jaz ne bom mogel imeti toliko hitrih rešitev, da bi lahko s tisto harmoniko ustvarjala, predelala in tako naprej. Poklical sem mojega dobrega prijatelja oziroma glasbenega prijatelja Petra Vidmarja, ki drugače izdeluje svoje harmonike Rojc. Če bi on bil pripravljen, da bi midva neko harmoniko naredila in zvokovno, da bi meni ustrezala,
Prav tako pa tehnično načeloma v prvi vrsti za maraton. On je bil za in tistom on meni tudi reče, a veš, da že mislim, da bi nekaj bilo namenjeno, jaz imam karbonske plošče pripravljene v delavnici, da se enkrat lotam, imel sem to željo, da se lotam karbonske harmonike. Bil je pa to, mislim, da že julij. In v bistvu on bi mogel vso, najbrž boste to videli bolj razumela, ker sta bolj stroke tehnične oziroma, ali bomo rekli, programirane in tako naprej. Vso to zadevo, kar je on imel z načrti in tako naprej, bi mogel predelati zaradi drugega materijala, kako bi ta material šel skupaj in tako naprej. In bi bilo to preveč dela. Na koncu se je odločilo, ok, greva pol navadna harmonika, ki jo imaš, predelala jo bova, da bom lahko imel kamero gor, da bom lahko imel uro gor, pasove predvsem bova naredila na način, da bojo te prečne spone čim več obdržale neko obliko, ko natakneš harmoniko gor, hkrati pa še nastavil za ledvični pas, da je v bistvu silo, ki bi potiskala ramena, ki bi šla na ramena, da je sprostilo oziroma da je malo razbremenilo vso silo, da je držal bolj na ledvenem delu. To je bilo tako pohodniški nahrbtnik? Kot nahrbtnik, tako ja, ampak v bistvu to, kar si mi damo na nahrbtniku preko ledvenega dela in zapnemo, si predstavljate, da je samo na zadnjem delu harmonike je zatič, ki ga kot neka klipsna pride na ta ledvični pas, ne, da potem ledvični pas drži harmoniko. V bistvu pa nekako sreča v nesreči je ta tudi, da se nismo na koncu lotila karbona, kar pa bi po vsej verjetnosti nama predstavljali tudi težavo, namreč z Guinnessa so po odobritvi vloge tudi v vodilo dali, da harmonika ne sme biti lažja od 5 kg. Zdaj mi dva, ta harmonika maratonika ima 7,2 kg. Nisva iskala tistih 1, oziroma pardon, še več kot 2, 2,2. Nisva iskala, kaj bi lahko, čist bi jo mogel gulti, da bi dobil tiste 2 kg. Jaz sem se v tistem času že navadil na to težo pri treningih in v bistvu nisva komplicirala. Me je pa malo skrbel, a bo vsa tehnika zdržala. Tako da sem se zadnji teden pred maratonom sem sklical moje najboljše prijatelje, če bojo v akciji, da se pridružijo ekipi. Namreč na progi nisem imel načeloma nobenega. Oziroma noben ni bil pripravljen v tistem času, da bi spremljal me na 42. Ne moram jaz ravno pridati, pa žive Janez, ti šel z mano 42 km, samo to, da te imam zraven. Lahko poje zraven. Ja, recimo. In smo se znajdeli na način, da vsak je dobil svoj skiro. Na uri sem vklopil GPS tracker, vedeli so, kje sem, dogovorili smo se 1 kilometer pred mano bodite vedno, če bi se karkoli zgodil, da se približujemo, ne oddaljujemo. Jaz tekom naprej, oni proti meni, vsak je imel, zadolžen je bil vsak za svojo stvar. Dodatna kamera, dodatna baterija, za kamero sem imel na enemu izmed pasov dodatno baterijo, powerbank, dodatna kamera, to sem povedal, dodatna harmonika rezervna, če bi se to kaj zgodil. In v bistvu se je res, pri 10 km je žal nekdo od drugih tekačev tudi ob trku, ker sva oba dva šla po vodo, s komolcem v bistvu zabil v samo stojalo kamere. Jaz v tistem trenutku se mi je odvrtel in sem si v glavi mislil, ne, kako je to zdaj možno. Jaz bom 42 km pretekel, ne bom pa mogel tega dokazovati. In v levo roko sem dal kamero, to je bila 360-stopinjska kamera. Igral z desno, mogel sem se še vedno držati tistih 30 sekund premora, pa igranja med skladbami. Srečo na sreči je to, da sem ravno preletel na 1 uro. Ker mi pripada 5 minut na igranje. Ja, in hvala Bogu pokličem jaz
Imel sem tudi naštimen lepo na uri hitre klicanja, cak, pokličem enega izmed ekipe, pridite, zamenjali boste to pa to, šraufe vam poberete iz une harmonike, to pa to boste popravili, se dobimo. Veste, kje sem, GPS tracker, pridejo, to je bilo kot v Formuli 1, saj meni se tako zdi. Ja, to je, vsak je imel svoje, vsa tišina, to sem gor, zalepi to, zašraufaj, ok, fantje, gremo, jaz moram iti. In popravljeno, hvala Bogu, do konca je zdržalo, oziroma tam do 39 km, pa se je pa začela tudi plastika. V bistvu en delček se je odlomil in je začela kamera poskakovati. Tam sem pa imel srečo, da ker ni bilo take gužve več, govorimo o 30 km, je to zelo razrečeno, kar se tiče tekačev. So pa fantje lahko šli na progo noter in se neko hiter dajte duct tape, tale 2 km, 3 km pa že zdržali, kar limite vmes. So potem vmes mi že kar limali cel stojalo, sam da je zdržal še tistih 42 km. Vse stalo je pa potem uspešna zaključena zgodba. Malo me je še materal, ker vsi mediji so pol povzeli ob tem pompu, so vsi mediji povzeli, evo, imamo ga, Guinnessov rekorder. Guinnessov rekorder uradno še nisem bil takrat, ker sem mogel dokazilo vse poslati Guinnessu. No, hvala Bogu, Guinness štempel da certifikat in ne, da se bo to preveč samohvalno slišalo, ampak sem vesel, da se lahko s certifikatom tudi pohvalim. Bil je nek trud za tem, še vseeno je trud za tem, vesel sem, da je. Zdaj sem bolj ko ne govoril o mojih pripravah, pa o mojih občutenjih, ampak če pa pogledamo celostno, je pa še mene presenetila ta pozitiva, ker nam mislim, da kar malo manjka. Govorimo pozitiva do slovenske muzike, do slovenskega, dajmo reči, nekega značaja. Jaz sem si tako, doskrat si zdaj dajem to sliko, ko pomislimo mi na neko avstrijsko narodno glasbo, pomislimo kar na neko jodlarje, pomislimo na Irharce, pomislimo na Helgo in tako naprej. Ko pomislimo na Slovenijo, govorimo neki tujci, se najbrž po vsej verjetnosti najprej vprašajo, ali Slovaška ali Slovenija. No. Želel bi si to, da bi nas povezvali, ne samo pa tudi govorimo o južni narodni, mogoče, Slovenija ste, kje ste Janezi? Ne? Smo Janezi, vsi smo tudi ponosni na to, da smo Janezi, pa bodimo ponosni, da imamo to entiteto, kot jo imamo. Ne? Imamo mi, vsaka ta druga hiša v eni vasi ima Frej Tonarco. Vsaka ta druga hiša posluša slovensko glasbo, ne govorim samo narodno zabavno. Ampak nekako, ko pa začnemo mi govoriti ali pa pridemo v neko širšo publiko, pa se mi zdi, da še vsaj en kanček obstaja, sicer je zelo boljš kot v mojih časih, bom rekel, šole, srednje šole in faksa. Ampak tako malo s takim, to je pa taka igraš, ko veseljake, in tako naprej. Tako se mi zdi, kot da to zdaj kmečka muzika, pa niste nič slabega. Ne, ampak moramo biti ravno to ponosni. Bodimo ponosni, da se razume, res je boljš, ker imamo in izvajalcev in tudi vsebinskih kreatorjev na socialnih omrežjih in tako naprej, ki v bistvu promovirajo našo muziko, promovirajo naše navade in tako naprej. In je super, to, da se približa čim več mladim. Jaz se spomnim, v osnovni šoli vedno rečem tako, v osnovni šoli mi je bilo zelo, zelo težko priznati, da igram harmoniko. Doma sem ful z veseljem igral, v osnovni šoli tako, si veljal res tako, kot si prej rekel, da ga tega ta je malo tako. Srednja šola sem bil že kar malo frajer, ker sem jo igral. Faksa ne bi naredil, če je ne bi igral. Zakaj? Zato, ker študiral sem v Mariboru in sem vesel, da sem študiral v Mariboru. Razredni pouk na pedagoški fakulteti, kjer sami vemo, da je bližina štuka, bližina dobrih zabav, bližina
sproščenih ljudi. Čez reko Dravo sem bil v študentskih domovih, kjer sem res resnično užival, imel sem harmoniko, rešila me je tudi kakšnega izpita, ker smo ga tudi požurali skupaj s kakšnim profesorjem. Ne zdaj, da je bilo ravno kupljen izpit z glasbo, ampak mogoče pa mi je bilo tudi spregledano malce s prste, kakšen, dajmo reči temu, neravno popoln odgovor. No. In resnično sem vesel, da pa zdaj, ko vidim mladino, sem zdaj že, moram si sam sebi priznati, da tudi že tako star, da lahko rečem mladina, ki ponosno igra na Frejtonarco, ponosno jih vidiš, da pojejo. In tale maraton je bil pa tako dokaz, kam vse bi naša muzika lahko bila kotirana. Govorim tudi o samem svetovnem vrhu. Ne govorim za brez veze, vi bi mogli to je težko opisati, ampak 36%, mislim, upam, da se nam zlagal, da me novi organizatorji maratona za ušesa, je bilo tujih tekačev. Te tekače sem srečal na progi in je bilo to navdušenje prve klase. Ne. Še mogoče bolj kot naših, ne? Mogoče še bolj. Naši so sodelovali, poznali komade, vse. Zanimivost po maratonu mi je na Instagram, mislim, da mi je pisal en Hrvat, v smislu, najprej mi je poslal sam slike svojih nog, vse žuljave, črni prsti. In potem nadaljeval s pisanjem, da je bil na maratonu in pri 20 km je on čutil neznosne bolečine, nekaj imel nepravilno obutev, kaj je bilo. Vedel je, da ima žulje do konca in je napisal, potem pa neki lik pride s harmoniko in odteče mimo mene. In gre na 42, ker je bilo tako v bistvu levo, desno. Levo si šel na 21, desno si šel na 42. In je rekel, jaz napisal, sledim muziki. In sploh nisem vedel, na koncu sem sledil muziki do 42 km. Iz žulja, vem, z vsem. In je rekel, in še enkrat napisal, še enkrat bi šel na isto zgodbo ponoviti. In zdaj, ko si tako rečeš, wow, pismo, vreden vsega mojega truda tudi, da ti nekdo napiše, vabljen v Zagreb na nočni tek, ki je žal bil že mimo, ker tudi jaz nisem mogel iti. Vabljen na tuje maratone za častne kroge, ki je pol boljša promocija slovenske muzike kot to. Mislim, kar naenkrat sem se počutil tako, mislil sem si, takole se počutijo naši vrhunski športniki, ki naenkrat na nekem olimpijskem, jaz sem zdaj daleč od tega olimpijskega, govorimo duha in tako naprej, ampak že tisti kanček, ki smo se prej pogovarjali, že da ti en plesalc pleše na tvojo muziko, se ti dobro zdi. Že to, da je mene nekdo, ne vem, iz Hrvaške napisal, da je tekel zaradi tega, ker je imel muziko tam, zaradi tega, ker sem bil jaz tem, jaz sem vse naredil. Jaz sem se naenkrat počutil, kot jaz sem zdaj bil tak, ki mi je človek, s kateri sem imel jaz izpolnjen srce, zaradi tega, ker je tako bilo. Tako da definitivno jutri ponovim, če bi bilo treba. Pa koliko težje pa je bilo, če bi mogoče odpisal, ker si rekel, da si že odlaufal par maratonov. Ja. Z harmoniko pa na kak način so bile to priprave? Rekel si, ker vseeno takrat si že imel harmoniko, ali si z drugo igral? Nekaj časa sem, bomo rekli, z prototipom na rekovajih, ker še ni bila pripravljena ta. Potem pa kar, dajmo reči, da bi mogel prav pogledati v trening planu, ampak nekje 120 do 150 km je bilo pretečenih za harmoniko, da sem, govorimo od kombiniranja krajših tekov, ki so bili hitrejši, do daljših tekov, ki so bili počasnejši, kombiniranje intervalov tudi in tako naprej. Pa to ste imeli prav... V bistvu sem si ga sam sestavil. Jaz sem,
Mogoče tudi tako, kot smo rekli, z glasbo, ki jih nismo imeli mentorjev, tudi jaz nisem imel mentorjev pri teku. Šel sem za 1 uro k enemu strokovnjaku glede tehnike teka, da mi je malo obrazložil, ker me je že zanimalo, a prav delam ali ne. To je mene tudi zanimalo, ker pri teki moraš ti imeti kao... V bistvu predvsem je zanimivo to dejstvo, da večinoma mislimo, da če bomo na sprednji del stopala tekli, da bomo tekli kot ene princeske in se bo vsem nam zdelo to, da je čudno. Večinoma pa nas tekačev oziroma tisti, ki se začne ukvarjati s tekom, avtomatično tečemo tako, da če bi upočasnili tek, ki bi ga snemali strani, bi videli, da večini ljudi pade skoraj ne peta prva na podlago. Ja. Ker pa če zdaj pomislimo, v bistvu potem, če prvo peta preleti, bremzamo. In z vsakim korakom bremzamo in suvamo v kolena, vse je težje. In naenkrat poskusiš bolj na sprednji del stopala. Meni ta trener pravi, poskus to narediti, neki interval, 10x po 400 metrov, ta tek hitrejši, pa se izdihaj pa narediti. Sem mislil drug dan, kaj je to 10x 400 metrov, to je 4 km teka, to ni nič in grem jaz. Sem rekel, bom jih 15 naredil. Za zihar. Za zihar, naredil sem jih 5. Ker me je tako, so me meča začela boleti, ker je to bil spet druga tehnika in druga mišica, ki je delala. Ampak pogledal pa na uro, bil pa skoraj za 45 sekund boljši pace na kilometr, kot pa... Kaj pa srčni utrip? Srčni utrip je bil pa za 10 višji, kot bi ga imel. Tudi ne spet tok. Ne? Ker ti vseeno, mišice ti vseeno bolj delajo. Seveda, ampak bilo je vsa ta kombinacija, da sem to tudi naredil enih 2 meseca pred mojim podvigom s harmoniko, tako da se v bistvu šele zdaj malo bolj posvečam tej tehniki teka, ker pri harmoniki je bila spet druga. Tam je bilo treba izklopiti moj tempo teka nog in tempo igranja. To je bilo sprva to težava. Najprej sem imel same polke, potem sem prišel do tega, da lahko tudi valčke odigram s tem, da bo moje noge bojo tekle naprej, harmonika bo delala, kar bo delala. No in tako se je tudi pol glava navadila. Mi je pa zanimivo to, da tudi sam nisem, jaz sem šel takrat, v sredo sem šel že, v nedeljo je bil maraton, v ponedeljek nisem čutil nobenega muska fibra, ampak čutil sem sam noge, tako da govorimo, da so težje. Po vseh maratonih, ki sem jih imel do zdaj brez harmonike, sem rabil 10 minut sploh po cilju, da sem k sebi prišel. Tukaj moramo vedeti, adrenalin in vsa vzhičenost je naredila svoje, imel sem še enkraten sprejem v domači vasi in tako naprej. Vse to je bilo, meni nič noga bolela, ampak samo navdušenje in tako naprej. Ampak v sredo sem šel že naprej trenirati tek, brez problema. Ne vem, kaj je temu botroval, definitivno adrenalin, definitivno tudi to, da sem imel jaz pace tudi toliko počasnejši, kljub težje, ampak se je nekako telo navadil, da imam teh 7 kg spredaj. Imel sem pa zelo počasen pace, kar se tiče na pace, ki sem ga imel prej. Tako da na koncu se mi ni zdel težko. No. Ful zanima tudi ergonomičnost, ne, mislim. To ste se tudi pa zanimali, ste rekli. Ja, zgolj to je šlo vse na občutek, nič na to, da bomo zdaj. A veš, to je bilo varianta, ok, kaj jaz lahko naredim, tukaj mi preveč pritiska, šel trenirati en tek, preveč mi na levo stran pritiska, ok, pomojmo jaz preveč tam zategneno, odtegnem tukaj, nasleden trening, ok, spet, zdaj mi preveč poskakuje, ok, tukaj rabim odzad za 5 pasove, ne rabim jih preveč. Vse je bil v bistvu, nastaviš, poskusiš. Nastaviš, poskusiš. Ni šlo tukaj definitivno, ker ni tudi mogel iti na način, da bi jaz zdaj od nekoga povzel pa rekel, to je način, ki
ki bo definitivno dober. To je zdaj stvar, da pa je s tem upetjem tudi malo prišlo en sistem zapenjanja, da od spodaj lahko narediš klik, ponovadi smo si harmonikari dajemo pasove, se pravi, imamo vse od spone prečne odpete, damo gor in zapnemo prečne spone. Zdaj imam pa prečne spone načeloma, zdaj trenutno ne, ker sem jih še menjal, ampak prečne spone zapete in v bistvu tako se zdaj harmonika skoraj da ne obleče čez ramena in od spod sam imam 2 klika, ki zapnem na spodnjem delu harmonike. To je ena taka novost, ki jo bom v bistvu zdaj tudi zaradi teka še naprej pri nastopih uporabljal. Vesel sem tudi, da sva še vseeno z Petrom se tako dobro povezala, da delava vseeno na zvenu, ki bi ga želel še dopolniti, pa hkrati na basnem delu še malo mehanke in v bistvu sva tik pred tem, da bo lahko tudi v bistvu harmonika Rojc imela, dajmo reči temu, svoj model, maratonike, ki pa bo v bistvu uglašen in pa hkrati mehanični prenos, dajmo reči temu, mehanika prilagojena temu, kar bi jaz jamčil in rekel, to je za moj način igranja najbolj primeren in jamčim za temi nastavitvami in če to komu odgovarja, je točno tako lahko v bistvu potem kupane. Zato se mi zdi bilo tudi smiselno, da ne bi ostali le sam pri ideji in rekel nekdo, ok, sam maratonika je mesto dal in to je to. Zdaj smo toliko daleč prišli, da lahko razvijamo, pa ne bi to bilo možno, če tudi ne bi Peter v bistvu sodeloval pri tem. Spet smo pri tem, kot sem prej omenil, tudi pri bendu. Če imaš prevelik ego, težko lahko naprej delaš. Ravno je tako potem v tem primeru izdelovalec harmonike, pa tisti, ki igra. Če ima svoje želje dobro razložene, tisti, ki igra, pa če izdelovalec nima prevelik ego, bo to zelo dobro sodelovanje postalo. Tako da ja, to je to. Mene zanima še, ki si rekel, da torej zdaj so ti priznali rekord brez igranja. Tako. Pa biš se ti kdaj lotil teka brez igranja, samo da bi podrl rekord čas? Bi. Za harmoniko. Bi, sam v bistvu bi v vsakem primeru igral. Bi. Ja, no, to me zanima. Ne vem, samo zaradi tega, da bi čas izboljšal, veš, ker lahko se bo kdo našel, da si bo samo harmoniko zdaj pač dal gor, ker je pač to možno. Ne? Ja, pa že dober muzikant moraš biti. Ja, mogoče. Ampak tako, kot sem prej rekel, tudi tisti, ki bo rekel, ok, se jaz sem sam harmoniko gor vrgel, bo prišel do tega, ne bo zdržal. Jaz že zdaj lahko naprej napovem, da v takem času ne bo pretekel. Ker ni mogoče, ker tako kot sem prej rekel, zdaj, če si predstavljam, da se jaz dam harmoniko gor in ne igram na njo in da grem poskakovati z njo. Ta meh, če jaz tukaj nimam roke noter za tem pasom, da se pravi nadzorujem, kam bo meh šel, bo ta meh se prej ko slej odtrgal zaradi poskokov. In moram imeti roko noter, da jo lahko nesem. In ker imam pa roko noter in če ne igram, mi bo pa slej ko prej mravlinčasta postala in na koncu bo tudi tisti, ki bo rekel, to mi pa lažje, bom pa lažje jo nosil, bo prišel do tega, da bo začel igrati. Okay. Tako da ne sme biti gori recimo zapetek, ne se lahko tako zapeta, ne skupaj. Lahko bi jo zapel, ampak spet, tudi če jo zapne, ker je mogoče, bo spet mogel dati, ker mu bo cela harmonika upletala. Tlele, na tem levem delu nimaš nečesa, se pravi na desnem delu imamo te pasove, ki skupaj držijo, ob telesu, tudi pa če mi zapremo meh, bo še zmerom naprej nazaj ta cela harmonika poskakovala, ker ne bo na tem delu zapeta. In boš mogel imeti roko v levem delu. Dobro, vse to je pač plus za tebe. Definitivno v tem primeru, ja. Je pa tako, če je šlo zdaj vse iz
principa veselja, da nisem to ravno gledal zdaj, moramo vedeti, lahko bi šlo karkoli narobe, lahko tisti dan noge ne bi bile pripravljene. Vse zgodi, lahko bi mi vmes slabo postali, lahko da bi mi imel jaz slabo tudi v bistvu pripravljalne dele, dneve pred maratonom. Če bi imel jaz premalo carboloadinga, da bi imel premalo energije, ne bi šlo to čez. Lahko bi hormon, ki se tok, ne vem, meh strgal, karkoli. Lahko bi bilo in v bistvu je bilo v prvi vrsti preteči maraton. Ne zdaj časovno. Koliko? Bojo zdaj faze, če bi se do to lotil, definitivno preklopim jaz na mod tak, ki zdaj ni več v prvi vrsti preteč maraton, ampak zdaj je podred čas. In drugače zanimivo pogledati, priporočam tistemu, ki bo imel 10 minut preveč časa, ampak bo hmal prišel na 1 uro. Če pogleda v bazo Guinnessove knjige rekordov in napiše Fastest Marathon. In mislim, da je tam enih 14 strani, pa na 14 strani je enih 50 zadetkov. Kaj vse so se ljudje lotili rekordov? Ja, to je maratonu. To je najhitrejši. Letos v Londonu, to sem mislim tudi že enkrat povedal, letos v Londonu je nekdo osvojil Guinnessov rekord, ker je maraton pretekal oblečen v 50 spodnic. 50 spodnic je dal on gor in je šel teč. Sicer ne vem, je imel čas, mislim, da okrog 5:30. Človek si je res vzel čas. Imamo v Spider-Man obleki, imamo najhitrejši pretečen maraton kot oče in sin, kot oče in hči, kot najhitrejši pretečen maraton, ne vem, oblečen v to pa to, oblečen v smoking, z kroksi in tako naprej. Je še prost, če koga zanima Fastest Marathon while carrying a canoe. Tako da, če koga zanima nositi kanu nad glavo, kakorkoli, ne vem, kakšni so pogoji, imaš odprt, trenutno mi nobenega. Tam je ostal v spominu, ker ima enih par očitno že narejenih, mogoče temu reči kot predlog ali templateov, sam Guinness, na podlagi tega, kaj so se že ljudje lotili, zaradi tega, da naredi malo zanimivo zadevo, za moje pojme, da enih par je takih, ki so še prosti, ki še nihče ni. Ne vem, zakaj bi nekdo dal vlogo za kanujem, pa ga pol ne bi podiral, če že. Tako da ta je, ker sem zadnjič brskal in sem videl, da ta je pa še prosta. Ta s kanujem. Ta s kanujem, tako da če sta še uneta kanuista. Ne vem, si predstavljam tega 42 km s kanujem. To je bilo po mojem kar težko zdaj. Že nositi bi bilo, to bi bilo hujši podvig harmonika, definitivno, mislim. Edin, če bi lahko z Guinnessom enih par prilagoditev, lahko ti pol njim pišeš. Jaz sem imel že pripravljen en tak brezrukavnik, je bil, na katerega sem imel spone in sem harmoniko samo gor priključil skoraj. Ampak, ker sem to poslal, če lahko uporabljam, je to bilo vse negirano. Uporablja se lahko samo komercialno dobavljive komponente. Pa Guinness, to so tujci ali imajo to, kakšne so delavce v Sloveniji? Ne, tujci. Oni imajo sedež, se mi zdi, v Londonu. Ja. Namreč zgodba na hitro, ker je bila še meni zanimiva, se pravi, Guinnessova knjiga rekordov, govorimo 1800, nekaj tazga začetek, najbrž 30 let gor dol. Tok nisem zgodovinarja, ampak načeloma je zgodba ta, da je to nastal prav co-founder ali pa celo, mislim, da ta glavni družine Guinness, ki je v enem izmed pubov, vsi poznamo pivovarno Guinnessa, in za enem izmed pubov so se lovci kregali, katera je najhitrejša ptica na svetu, ne vem kaj, in začel se ta Guinness pisati noter
tisto, kar je znano, najhitrejša ptica, največja ptica in tako naprej. In v bistvu se je to razvilo v tako širino, da mislim, da je celo to najbolj prodajena knjiga, ne vem, na svetu, ali kako je, nekaj v tej varianti je. In oni imajo sedež v Londonu. Ne bom točno znal povedati vrednosti, ampak to, da se ljudje tudi predstavljajo. Jaz bi lahko imel več možnosti. Lahko bi jaz tisti dan dobil certifikat, da sem Guinnessov rekorder, ampak s pogojem, da 2 priči, ki sem jih jaz tudi imel, govorim, sam sem jih izbral, sta mogli jamčati za ta podvig. Pred štartom in po cilju smo mogli tehtati harmoniko, da ne pride do kakšnih mahinacij, kaj pa kako, da bi mi kdo zamenil harmoniko ali pa karkoli. Da je res, da je tak kilogrami, so taki kilogrami, taka teža, kot je noter zapisano v vodilih. No, hotel sem pa to povedati, da če bi želel, da bi tisti dan bilo s certifikatom, bi rabil 2 sodnika oziroma 2 priče, ki lahko bi jih tudi naročil pri Guinnessu. Ampak jim je treba se pravi plačati letalsko karto, nastanitev in pa še nekaj približno 10,000 evrov na eno osebo. Wow. Tako da sem se takrat odločil, da bom raje z video dokazilom. Wow. Ja. To ni tako malo, da si. Ne, ni. Zato vemo, poznamo podvige, najbrž že vsi smo gledali preko televizije ali pa na YouTubu razne podvige, kjer je Guinnessova ekipa prišla. To so bili tudi. Drugo je tudi, če si ti v Londonu, ne, imaš že manjše stroške, pridajo najbrž in pogledajo in rečejo hvala lepa. Ne. Če se pa nekdo odloči v Sloveniji ali pa ne vem, v Južni Koreji, da bo podelil rekord, bo najbrž strošek zelo večji. Ampak zanimivo, da so tako veliko organizacijo, pa nimajo podružnic, ne, mislim. Zanimivo, ja. Tudi mene to bilo zanimivo, ampak očitno je res sam ta headquarters tam v Londonu in to je to. Pa ljudje po moje plačajo, ne. Ja, seveda, to je vsaka stvar, ne. Sem bil tako vesel, ker so mi poslali certifikat, here's your badge, Anže, in imaš spletni naslov, posebno vedno, ko lahko potem to deliš na spletni strani, na socialnih omrežjih in tako naprej. In dobim mail, da lahko prav Guinness Store, Guinnessova trgovina, in klikaš, kaj želiš imeti. Želim imeti medaljo, tok pa tok. Želim imeti certifikat ukvirjen, da bo pisala že zavarana. Ker ne smem pa jaz to uporabljati, če ne plačam trademarka v varianti, ne vem, koliko je znesek, tudi je ogromen, ker sem to pozabil, sem že. Jaz ne moram svojega, ne vem, da bi rekel, majico bom stiskal in dal gor logotip Guinnessove knjige rekordov. Me v bistvu lahko tožijo za velike denarje. Lahko uporabljam samo njihov certifikat in s takim kot je. Ne? Tako da ja. Sem pa dobil danes sem ravno dobil medaljo in okvir, ker to sem si pa naročil, sem rekel, kaj bom zdaj s tem digitalnim potrdilom odskakal okrog, to pa tudi ne moram. Ja, nisem ti še čestital, no, čestitke. Ja, hvala lepa drugače. Hvala lepa. Ja. Hvala pa, saj to je zdaj, me imajo že ljudje, po mojem polhan kufr, ampak res tokrat rečem hvala bolj kot hvala za podporo, pa za to, da so ljudje res tako dobro sprejeli ta projekt. Fajn se mi je zdelo, res vsa ta povezovanost, pa taka ena zdrava, ker nastala je ena zdrava, taka patriotska, pozitivna stvar. No. Tako da sem vesel. Upam, konc koncev na 3 Guinnessovega rekorda, če malo damo reklamo še našim stanovskim kolegom. Drugo leto, kot smo že prej hitro omenili, bo Robert Gotar še enkrat poskusil napadati Guinnessov rekord v najdaljšem igranju. Mislim, da je nekaj 80 ur, Francozinje. Hkrati bo pa tudi podiral rekord, oziroma bomo podirali rekord, ker so pa vabljeni
Vsi harmonikaši, namreč podira se rekord v največjem številu harmonikašov na enem mestu, ki ga pa trenutno držijo, ne boste verjeli, Kitajci. What? Ja, To sem videl, ja. Ampak na klavirske? nima veze. To sem videl nekaj reklamo, da piše prav. Ja. Ajde, zdaj Slovenci pokažemo, kje je harmonika. Ja. To pa ne bi rekel, da Jaz sem Kitajci tudi ne, igrajo. nikoli, sicer si potem spet mislim, okay, če zaigrajo, mislim neko, zdaj sem jaz rekel, mi se imamo rada, neko njihovo Ja. podobno tehnično zahtevno skladbo, kot mi se imamo radi, ali pa kuža pazi, pa da če jim tam dajo vsakmu eno harmoniko, se je ena vas zbrala najbrž, pa imajo rekord. Okrog 5200, nekaj tazga jih je bilo. Wow. Pa jaz vseeno mislim, da mi kot Slovenija, nekdo bi rekel, pa kje boš zbral 5000 harmonikov, meni pa ni jasno, kje jih ne bi. Ja, jaz bi. Kako da jih ne bi. Mislim, dajmo eno vas mi naštejta, ki nima no enega harmonikarja. Ne vem, jaz je ne poznam. Ja, ja. Odgovorimo, da vsaj Ja. prime harmoniko in za eno zaigrati. Tako Še da jaz se naučim. No, ja, v bistvu, če bi nam pa manjkalo, verjamem, da smo tudi toliko Slovenci povezani, da če Robi objavil in rekel, manjka mi še točno 20 harmonikarjev, mislim, da bi se tisti uri šli eni naučiti. No. Tako da bi bilo ne tak, dajmo reči, en tak lep zaključek, en tak lep šopek bi bil, da bi v bistvu rekorde povezane s frajtonarco imeli Slovenci. Ne. To bi bilo pač ono. Malo za po prsih vžgati. Torej, najdaljše igranje, največ harmonikarjev, pa najhitrejše pretečen maraton. To so edine tri trenutno. Trenutno so te tri. Ne poznam kakšnih drugih zadev. Tudi evo, si mi dal zdaj idejo, če bi šel še malo po Guinnessu. Včasih mi je, zdaj mi je kar fajn poiskati, kaj, ne vem, eno ključno besedo opišeš, ker se tako res se ne smeš in res je zanimivo videti, kakšne vse rekorde imajo. Ne. Tako da mogo bi zdaj mogoče napisati kar akordion, pa da vidim, kaj so rekordi pod akordion. Ja, že. Smo kar čeblala, ne? Oziroma sem jaz kar čeblal. Ne, super, meni je bilo super. Si na kar izčrpal, oziroma sam si povedal, niti ne rabimo spraševati. Včasih, ko začnem govoriti, bi rad vse povedal in pa se ura obrne. Ja. Ko doživete se še verjetno friška, zdaj pa. Točno tako, to pa definitivno. Mislim, da bo kar je to en tak močna izkušnja je bila, da me so me prijatelji sprašvali, stari, a se ti že ne ljub več uno, da eno in isto moraš povedati ali pa govoriš eno in isto. Bolj kot to, da me skrbi zame, da jaz še z istim žarom lahko razložim še 100-krat. Bolje, ko si rečeš, ok, zdaj pa menda so že tudi ljudje malo počas eno in isto poslušajo, tako da sem že zadnjič na socialnih omrežjih napisal, obljubim, da vam dam kakšen teden miru, ampak bom spet kaj povedal. In zdaj prije podcast. Hvala ti, da si se Z veseljem. Še na takih, bomo rekli, pogovorov čim več. Upam, da boste imeli tudi naslednje goste. Verjamem, da ima ta... Naslednjič imamo 6000 harmonikašev. Mislim, da bi bila tudi vidva rekorderja med podcasti. A pa mogoče vam dam, da vam vržem kost, pa je ta napisati Guinnessovo knjigo rekordov, ključno besedo podcast. Mogoče se vam pa kakšna dobra ideja otrne, kaj bi lahko bil rekord. 80-urni podcast, ne? Recimo, vem, da mislim, da ena izmed slovenskih televizij drži tudi rekord Guinnessov. Za najdaljšo. Za najdaljšo oddajo, mislim, ali pa nekaj v tej sorti. Mislim, ali celo radio je imel najdaljšo oddajo. Mislim, da celo Marko Potrč takrat, ko je delal. Takrat Marko Potrč, ne vem, če je bilo to za Guinnessovo, vem, da je pa imel, ampak da je zdaj v zadnjem času, ne vem. V glavnem, da se veliko načinov rekorda očitno postaviti tudi pri Guinnessu. Me je zadnjič nekdo vprašal, razmišljaš še kaj boš pa naredil še s harmoniko, še kakšnega Guinnessovega rekorda. Sem rekel,
Trenutno ga ne vidim, če bi lahko šel še dlje od tega, bi pomislil na triatlon, ampak dokler ne bojo vodoodporne harmonike zrihtali, tudi triatlon odpade. No. Trenutno bo bolj projekt, da jo še do tega nivoja speljem, da jo bo tudi lahko nekdo naročil, tako da ne morem reči, da je to projekt. Ironman je pa moja osebna preferenca za naslednji cilj. Ampak brez harmonike. Mogoče se vidim. Super, odlično. So srečo. Hvala lepa in vama tudi srečo pri podcastih in čim več dobrih gostov. Hvala. Čau.